Lep pozdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Brez skrbi, nova sezona, oddaja še vedno ista, namenjena smehu in zabavi. Danes imamo kar neko kombinacijo, ne? Res je, imamo lepe gosti pa nasmejanje. Lepe sem videl, ja, zdaj nasmejane mu videli. Pravi, da je komik, ne? Ampak to pa se treba potruditi. Se vidimo. In prva sezona je bila z pravočasnimi gosti, druga se je začela v takem nizkem štartu, ne, v formuli nam ne bi šlo najboljše, ampak vsi smo se posedli, tako kot nam vedno rata. In danes imamo tukaj pester šopek, najprej Gašper Bergant, komik, vidim, da se zelo smejiš. Ja, še posebej, ko vidim, kako sceno imate. Kaj te moti na sceni, povej? Neč me ne moti, sam zanimivo mi je, da nobena slika ni ravna. Ni ravno, ali kaj? Čakaj malo. Ravno tle, ni ravno, cela sezona je bila, mesem. Nekaj piha zunaj, 206, na Hrvaški. Povej mi, brade. Ja, konc je. Konc tega, bote spet kaj skupaj, to sem rad gledal. Ne, zdaj Perica pa Aleš Novak delate skup predstavo, tako da... Kaže, na slobo veš mogoče? Ja, kaže, imate Slovenci in pol. Mislim, da že imate blizu 50 ponovite, tako da ona dva zdaj to šopata, mi smo 106 jih naredili. Dobro se je to držalo, ja? Ja, dobro se je. To si si moral brado pustiti, mislim, da si jo že imel, ne? Sem že imel prej, ja. Ampak nekaj časa si bil proti bradam, ne? Nisem bil proti, sam nisem si jih mogel pustiti, ni mi te hitre rasla. Ampak ne, to je bil naslov, ki je bilo ono, kaj bi lahko bili, ki je v 5 minutah, pač kar se spomnimo. Ni bilo lih ful premišljeno to, ne? Ne, ne, dobra zadeva, dobra zadeva. Staša, moja nekdanja sogovornica iz Bog ne daj, da bi crknil televizor, potem pa si prešaltala malo na šport, ne? Drži. Ja, povej mi, kaj je zaslužno za to postavo? Ja, šport. Kateri šport? Da vidim, čujo, športa je dosti, kaj imaš ti? V bistvu se nisem prav v določen šport vrgla, na splošno šport, vse me veseli, od teka do hribolazanja, kolesarjanja. Največ pa hodim na vodene vadbe, pa fitness. Vodena vadba, kako to zgleda? Povej mi, to tisto, ko grete na bicikle, spinning? Odvisno, kjera. Jaz hodim na vse. Kaj malo pa? Zdaj povej mi, jaz sem nehal potem po tisti, kaj je bila zadnji boom. Aerobika je bila prvi, pol ste imeli spinning, pol ste imeli... Kaj trenutno delajo ženske? Ker vem, da ne grete samo tja, da dvigujete v teži. Kaj zdaj vas zdaj pri tem? Jaz največkrat hodim naraj na jumping. To je tista vadba na trampolinih. Jumping, imaš en mečken trampolinček, vsak gor in pol skačaš in nuriš. Dobro se čuje trampolin. Čeprav to moje hčerke, ponovadne, Gašper, si že bil gledam trampolinu? A to je drugačen trampolin, veš? Ja. To je ta trampolin, ki je bil na talenti. Če se spomneš, a veš, ko so bile tri ženske. A ja, one, točno, ja, to tih se dobro spomni, pa so neki zlati gumso, celo doble, ne pa niso drugega delali, ko skakali, ponem trampolin. Take talente rajmo. Rene, ti si... Šel malo v kmetijo pogledati, šel si malo v bar pogledati, si odkril, kjeri so tvoji talenti. Kaj, povej, kaj si odnesel iz kmetije? Kaj? Kaj si odnesel iz kmetije? Kaj ti je bilo najbolj tam, se ti je najbolj v srce vsedlo? Se ti je kjera? Kaj to misliš, kjera punca? Kaka punca, ja, tu smo vseeno taki oddaje. Ja, povej mi, ker sem vas gledal non-stop, tako pa ste imeli kar dober. Ne, z Adriano sta bila nekaj cajta dosti skup tam, ne? Ja, zdaj se niti ne slišva. To je tako šlo, pač. Življenje, ne? Nismo neč ostali praktično v stikih. Vse s kom slišiš, ker smo še imeli nekaj tukaj v oddaji. Saro, pa s Tanjo mogoče enkrat, ne, praktično neč, no. Dobro, Tanja je že bila tu, Saro, pa boš kar poklical po oddaji, pa je povedal, da naslednji teden čakamo, ne? Ja, lahko zdaj iz Tajske preleti mogoče. Na Tajske? Ja. Pa ti si hotel iti na Tajsko, ne? Zadnji čas se samo punce hodijo na Tajsko. Pa ti si bil že na Tajskem, ti ne? Kaj si jaz napačno Tajsko zapomnil, kaj ponovaj so moški, tja silni, ne? A zato si tja šel? Jaz sem takrat šel tja, ker sem bil toliko star, ja, samo potem sem ugotovil, da to ni tako fajn, ker mislim, da so glih takrat Kita Keradina našli v omari na Tajskem zadavljenega. Je bilo takrat nekje. Ne vem, kdaj. Ja, tako da sem jaz bolj malo raje pazil, pa sem raje slone gledal, pa tako dalje. Sicer sem šel to službeno tja, takrat sem še FHM izdajal. Tisto si blagda v televiji, ti Svetlana, nisi škoda, da smo te zamudili. In tako da nismo imeli cajta hojiti na masaže. Pa bi ti šel na Tajsko, tako malo, Gašper? Da, na FHM.
Se spomniš po gledu? Ja, se ga spomnim, ja. Si ga gledal kaj? Sem, ja. Kaj ti šlo na jetra, da nismo još nikoli pokazali? Ne, ne tam ni šlo, meni je bilo samo fascinantno, koliko vadb je možnih za popolno postavo. Pa zdaj vidim, kdo je to pisal, ja. Jaz sem to prepisoval, ne, ker hvala Bogu smo imeli angleško, ker jaz se viš po moji postavi, da niste kaj dosti bral to tih člankov. Se tudi jaz ne. To je Staša, bi nam lahko dala nekaj, ne, ajde Staša, povej nam, kaj je najboljše za dobro postavo. Hrana ali šport? Predvsem hrana. Ja, kaj, daj mi nekaj ideje. Je francoska dieta, manžri. Manžri, ne? Ja, to je to, to je najboljše. Da pretepog italijanski karate uporabljam, žgi pol pa pod minut, pod 40 sekundami na kilometer, nekaj takega imamo. Svetlana, nekam tiho si mi, ne? Boš kaj pripomnila glede Tajske, ker zdaj sem prav padel notri v to. Ti ja, hočeš spet na vroče, na toplo. Ja, na vroče gremo. Le, je res tako, ne? Jaz mislim, da je čas, da gremo malo se boljše spoznati, še s takimi vprašanji, ki jih ponovadi ne slišimo. Svetlana si pripravila kaj za drugo sezono? Ja, gremo v prvo našo igro, nikoli nisem. Jaz vam povem, čega nikdar nisem naredila, vi pa odgovorite sem ali nisem. Dobro. Nikdar nisem bila zaljubljena v svojega sodelavca, ali pa sodelavku. To imamo radi. Ti si bila kdaj? Ne. Si, zdaj čakaj, zdaj smo že eno sezono dala skozi. Samo jaz sem se zaljubil. Vedno je isto. Ajde, Gašper, začnemo pri tebi. Ne. Tudi nisem enega tega šihta delal, da bi imel kakšne sodelavke, razen fotre. A ja, točno, ti imaš bolj brade, ne? Ups. Ja, jaz imam dedo pri sebe, tako da ne, ne. Pa velja to, da so punce na humor? Tako da, glede na to, da te vidijo ponavadi v delovnem okolju, ne bi se lahko kjera malo zapalila. A ja, kjera se že najde, ne, pa se je najdla. Ampak, to je pač od vsake posebej odvisno, noben... Kaj pa brada pa frizura, to zdaj, odkar jo imaš, si opazil, kako večje zanimanje. Jaz se še nisem brado spustil. Ne vem, a ga je bilo, mislim, da ga ni bilo ne prej dost, ne pol dost, ampak... Ne vem, če je to bila kakaj sprememba. Je, imam slike iz osebne, je bolj grozno zgledal, mislim, res sem bil kot dojenček. Ti si jo imel kdaj, Reni? Brado? Brado? Ja. Ne, to je Max, koliko je vam. To je Max? Dobre, ajde, še mičken lov zraste. Pa imaš oni strojček, ko je 0,3, ja, da si vedno tak ne pobrit. To je vedno na eno dolžinco, to veš, pa skozi turbo. Nekje bral, ja, da ženske ima rajši, da je moški malo... Pa je tako, mora malo biti. Ja, zakaj se spolj vedno obrijem? Malo da je šmergelsto. Da uno, da... Ti nam razreši, to kaj tebe sprašujem. Ženske, brade ali ne? Mora je biti glih prav. Glih prav? Tako, povej mi Tota, ki je na lestvici od 1 do 10. Ta je že mogoče malo čez mejo. To je preveč. Ja, preveč urejena ali ne, preveč ne, divja? Pa, preveč divja. Aha, ja se, še malo... Sicer pa res je, da je to moderno zdaj, ne? Ja, to je moderno zdaj. Enih 5 let pa brade več najo do moderne, pol bodo pa ženske prvič po eni generaciji spet videle moške face. Kaj zdaj to ne bi kola. Bože, imel kdaj tako pošteno, ker ti bi imel taki obraz, ker frizuro imaš toto. A da bi imel uno brado. Ja, te bi pasala, ne? Pismo, ne, preveč uno, ne, a. Preveč pristanski zgledam, tako robustično. Kaj pa zastavo, bi šel v kako brado, no? Ja, to bi, zastavo, ja. Odvisno, kakšna je stava. Kaj pa sodelavko, si bil kdaj zaljubljen? Bil sem res na punco, ki mi je bila sodelavka. A, celo, kaj sta pa delala skupaj, če smem vprašati? V gostinstvu so delala skupaj. To se da. Je bivša punca. Ja. Kaj je toliko, jo vidiš? Zato pa je bivša, vidiš punca. Zato je bivša, ker je bila v gostinstvu. Ja, ne, to se je pol končal, po gostinstvu, ja. V gostinstvu je ta. Staša, podpiraš take veze med sodelavci? Da se namaka penkalo v službeno črnilo malo? Jaz osebno se temu izogibam. Se temu izogibaš? Ja. Pa si se vedno uspešno izogibala ali je bilo trenutek v tvojem življenju, zdaj, ko se moram nisi? Moram potrkati na les, da do zdaj še zelo uspešno. Dobro, vreda. Gremo dalje. No, gremo dalje. Nikdar nisem nikogar izkoristila za karkoli, ko je bil pijan. Aha. Smo kdaj šli ven, pa smo rekli, tak, vidim, da si se ga malo spil. E, če bi ti meni dal mogoče kakega Jurija, tak med prijatelji pa pozabo do jutri. Smo taki? Povej mi, si kdaj izkoristil kakšnega, pa rečemo tudi zadrogiranega ali kaj takega, ki ni bil čisto pri sebi. Ne, to pa ne. A samo pijance izkoristil. Ne, pa samo pijance. Ne, mogoče za kako informacijo, za kakšen denar ali pa kaj tazga pa ne. Za informacijo pa ja. Staša? Pa je, da pijam več poveš. Ja. Ste to res? Beda, kak je z moškimi? Moram priznati, da jaz sem pijane ljudi že kar parkrat izkoristil. Verjamem, da si jih in to verjetno takega sem jaz, nekaj povej mi, kako se to da izkoristiti. No, tako, kaj Reni rekel, za informacijo največkrat. Kakve informacije? Takrat iz ljudi lahko zvlečeš največ. Jaz me ne čuje, zakaj jih mučijo, ne? Daj mu nekaj liter šnopca, ne se napije, pa ti jo vse povedal, kaj hoče. No, liter ne, takrat bo že dol padlo. Ene pol litra bo lih prav.
Gašper, verjetno tam na stand-up nastopih, ne, mora biti tu drink minimum, že zato, da se ljudje smejo. Ne. Fajn je, če malo spije pred lažji šiht, ampak ne, to res, za informacije se že jaz tudi, fajn ti povej, kaj je. Ne. Ali pa da je kakaj rundo plačo, ki je pozabil, da je preplačo že. Si kdaj kako napil, da bi te lepše gledala, ti mogoče? Vse smo hodili ven z plana, da če mu pili, bo okej, okay, pankul ni bilo. Nisem zdaj rekel, da jo moraš z onim rufijem, ne, ampak dva, tri kozarce rdečega vina. A se kdaj kjero napila, recimo tirene? Svetlana, kje je tista meja? Da ženska se sprosti, pa potem naslednji dan ne reče, če se me napil in zdaj greva na sodišče. Ja, odvisno, koliko mora spiti, ne. Koliko ti preneseš? Jaz pa ne pijem praktično alkohola, tako da malo pa bo težko Starša, šlo skozi. Koliko ti preneseš? Da vidim, kje je tvoja meja? Jaz sem pa upitil kar nekaj kondicije, čeprav se ne hvalim s tim. Aha, in kje je tvoj poison? Moj poison je gin tonik, ponavadi pa pivo, ja. Gin tonik rada pijem, ampak narajš pa pijem rakijo. Rakijo? O, pa nisi ti iz bivše juge, to sem jaz tam gor rastel, ne, ko smo se rakijere, ne, vi ste kar nekaj rakije imeli tam na kmetiji, ne, čeprav manj kot v prejšnjih sezonah, ne. Ja, od osmen alkohola ba je. Kaj to vam dajo, tako rečejo, da nič se ne razvija, dajte jim dve flaši, pa da vidimo. To je nagrada. A to je? Ja, ja, pa pride in pol vsi takoj k muhe na drek. Ste se ga kdaj tak napili, ker vem, da prve sezone bara pa tak? Jaz sem se enkrat, pa še to takrat, ker sem mogel striptisit plesat, zato da sem dobil malo poguma, drugače pa ne. In? Kaj si zaplesal bolj striptiz? Si dobil pogum. Do kje si ga zaplesal? To sem mogel. Do kje si ga zaplesal? Do celega? Ne, oh, kje, ne, do nekaj, no. Ne moreš to, ne, ne. To daleč, pa ne. Ne, to daleč, pa ne. Ja, moram do celega. Gašper, ti si se kdaj to odspravil? Bi za svojo drago zaplesal striptiz, ker ženske zdaj vadijo pol dancing za nas. Ne vem, kdo bi to red videl. Ja, mi smo tu, ne, samo res. Saša, povej mi ti iz ženskega vidika, moški striptiz. Moški striptiz. Ali kaj, če bi ti skril to malo, pa se ne je tako zvijal. Nisem ga še doživela, nažalost. Ne, še te morate vprašati, malo, zdaj koma čakamo. Ne more vprašati, ne, pa tebe so že kdaj prosili, si za to, zdaj, če si športnica. Prosil so me. Pa te je kdaj zamikalo tudi ona vadba na pole dancingu, ker to je baj opasno. To je težka vadba. Ja, in sem se hotla prijaviti. In v našem fitnessu imamo vadbo pole dancing. Se ima vsak in sem se hotla prijaviti, imajo vsa mesta zasedena. Ja, čisto so nori, ne? To ni slabo, ne? Samo res pa je, da ko se to pol doma izvede, vseeno ne zgleda tako na televiziji, ne? Zelo močno dvomam, s tem, da doma spoh nimam droge za začetek, ne? Nimaš droge doma? Gremo dalje. Nikdar ne bi prevarala svojega partnerja. Aha, to. To tu vas čakam. Ki je naša meja? Bi prevaral partnera, kaj bi se moral zgoditi, da bi jo prevaral? Jaz še nisem. Še nisi? Ne. Bi pa mogoče. Ne, mislim, ne vem, nimam trenutno punce, tako da ne vem, ampak ni mi prišel nikoli na pamet. Kar pove v kamero, nijam punce. Ja. Prijavite se. Ja, nijam punce. Je to, bi lahko prebolel to, če bi te partnerka prevarala? Ne. Ne bi šlo, ne? Ne, ni šanse. Staša, je to za ženske kaj drugače? Ker moški smo od pameti veka, naj bi mi varali, ne? Samo da se za malo obrnem. Jaz mislim, da tukaj od spola sploh ni odvisen. Ne, ni, ne. Glavi je odvisno, ne? Si kdaj to izvedla? Jaz sem že prevarala in sem tudi že bila prevarana. In kakšni so občutki? Je boljše biti prevarana, boljše... Ja, jaz raj vidim, da jaz varam. Nekaj mi pove, kaj se potem pove partneru, če se ne zve, pa hočeš vsa z njim, ali zadržiš za sebe? Ja, jaz sem povedala. Si povedala, jaz pa se... Jaz sem pač tak človek, da sem brutalno iskrena, bi rekla, no. In lažje spim po noči. Tam sta bila, na bok ne daj, da televizor sta bila z enim prijateljem, ki je bil tvoj nekdanji, pa bivši, no, pa tak, ne? On je bil moja žrtev. Tvoja žrtev, a on je bil tvoja žrtev. In on ti je tudi vrnil, ali kaj? Ja, se potem... Tudi vrnil mi, no, seveda. Hvala Bogu. Da... Večkrat. Bravo, Denis. Denis mu je bilo imena. Denis, ja. Odlično. Gašper, tvoje mnenje o tem, ti si komik, kar pomeni, da si v situaciji današnji. Kaj? Se je kaj spremenilo, je prevara opravičljiva, zdaj, ko imamo na izbiro vse možno, preko vseh možnih obrežij. To je pa čisto odvisno od para, kako se zmente. Ja, ne. Pa tudi meni je najslabši, te kdo da ono situacije, ki ti pove, ki je tak stari moj, ne zanima me. Točno to, ne prelaga svoje krivde ja, na mene, ja, ne? Ja. Tiste je najbolj zopren, pa kakir ga je. To smo vsi tako različni, dedi, manj povemo po moje, ka pa če ženske. Pa misliš, da, ker se mi zdi, da smo se moški, zdaj smo malo prestopili to te meje med spoloma, ne vem, če smo že tak, da lahko rečemo, to je moški, to je ženska. Kaj je še sploh ostalo moškim?
Popravilo bore malo. Ja. Kaj lahko brez mašče, bi znal vibrator travo kosit, bi naše rable sploh ne po moje. Ne. Tu smo neki. Dobro, s to igro lahko zaključimo. Ni eno vprašanje še, ne, vamo, vidim to ga. To bomo zaključili, pa počasi bomo šli na vice. Mi zato jo imam tukaj, da me je lepo malo ustavila. Daj, na vice? Ja. Imate vice pripravljene? Kaj, če mi najprej reklame dali, da se oni pripravijo vice, pa grejo pol na vice? Teba dajmo ene reklamike, pol pa se mu malo nasmejali. Če bo seveda režiser ugotovil, da smo šli v reklame. In spet smo nazaj v našem studiu. Zdaj vmes, ko so oni gledali reklame, so se tu pritoževali, da imajo zelo krute vice. No. Tako da komaj čakam na njih. Res imam najrajši krute vice. Lahko jaz začnem? Ja, dej začni. Ajde, gremo enega. Tega ste mogoče že čuli. Me gledajo, na kaj zdaj ti povede. Kar se vice tiče, je to čist druga stvar. Tako da jaz sem ful slab v vicih. Ne, se to vsi reče. Pa dobro, gre ta dva. Netopirja, oziroma vampirska netopirja, če obstaja, ne? Malo sta lačna, pa se meja, čuj, tu okoli ni nobene krave, ne? Kaj, če bi šel to v levo stran pogledati, če ne o nič, pa grem jaz pol v desno, pa greva, ne? Dobro, oni odleti, prije nazaj, čez ene 20 minut, krvavo kolusne. O, nekaj si našel, stari, tam, če greš, ne viš ono drevo, ja, če greš še malo naprej, boš našel 4 krave, ne? On si misli, dobro, gre, prije nazaj, čez pol ure, celi krvavi, ne samo kolusne, tum. On reče, wow, ne, ki ste ti našli toliko krav, ne? Ali viš ono drevo? Ja, jaz se nisem. Malo smo se zabili. Gašper se je malo namuznil, to mi je še. Ali je bilo tako grozno? Ne, sam... Zdaj pa hočem krutega vica čuti. Rene, ti si rekel, da imaš krute. Ma ne vedo, ne. Kjerega se bojiš povedati? Alo, Gašperju, prepustim, mislim, da prosim. Dobro, dajmo staši enega kratkega, rekla, da ima pol bo pa dolgega. Kratke imate nekam na začetku, ne? Končate pa z dolgimi jaja, dobro. Kako se reče grškemu bogu hitrosti? Odeon. Take imam rad kratke. Ajde, zdaj, ta je bil lepo. Odeon. Ne, no, viš kakšno, mi je sezon preveč krute, to ne gre. To povej ni za... mi, od če imaš krute, pa te bom povedal, če je za televizijo. O dojenčki. To je za televizijo. No, to je za televizijo. Ne, dojenčki se ne morajo pritoževati, veš, če je bil rasističen, pa tako, to okay, nas okay, dojenčke. Ajde, ne, kaj je razlika med peskom pa med mrtvim dojenčkom? Neke vile bojo, ne? Ja, mrtvega dojenčka se da z vilami skidati. Kaj je bolj kruto, ko en dojenček... Kaj je bolj kruto, ko 6 dojenčkov v eni smetišni kanti? En dojenček v šestih. V šestih, ja. Vidim, da poznaš vse. Ja, te če poznaš kdo kakega krutega... Zelo radi imamo dojenčke, jaz sem dva gor vzgojil, tak da... Vse, kar je v šali, je v šali, tak da tudi kruti vici. Ja, imaš ono, ker dva policaja prijeto do drevesa in vidite, da se eno besu. In ono, fakt, tega moramo to vse popise narediti, pa vse, kdo bo to zdaj delil, da mi je to pelo to drugo občino. In ona dva gresta, ga zagrabta v avtu, ga peleta in ga obesta na drvo v drugi občini. In prijeta polcaja in ga vidita, je ta je spet tukaj. Tudi policaji so dobri, ker sta naslednji dan sta našla še enega mrtveca. To veš, ja. Pa oni začne delati zapis. Ne, ste ga preselila, ne ti. Ne, sem pol sta še enega našla. Pa začne oni zapisnik delati, pa vidi tak leži na pol glava, ne, na trotoarju gori, ne, telo na cesti. Našla sva mrtvo truplo, polovica je na cesti, glava leži na tro... Na tro... Celo telo je na cesti. Malo ga si ga je poprl. Gašper, zdaj pa si ti na vrsti. V kjeri uri je to na televiziji? Sad to me zanima, kje je ta... Ta oddaja je večerna, tak da hvala Bog. Če pustite otrokom, da gledate to, da vi kar. Samo potem bodo malo smešni v šoli, tak da ne se. Jaz, kar se vice tiče, res slab. Ampak vzadnje sem ga čil, pa ne vem, če ni bil... En komik ga je povedal, ne vem, to od Seinfelda. Celo komik se je šel vic posledati. Ja, zato, ker mi ful občudujemo vse te vice, ker ben ne ve, od kje pride, kdo je avtor, ne. Jimmy Kerr ima tudi, ne, tote en one-linere, ne, tako da komiki tudi govorite vice, ne, imaš komike one-linere. Ja, sem se ponovati avtorski. Ja, avtorski, ali, ne. Ne vse, ampak tako, ja, vmes sem se spomnil, kje sem ga čel, nek na nemški televiziji nekaj, da pride. Imajo Nemci humor. Maj, presenetljivo dost, res. Dobro, sam ben jih pač ne posluša. Ne, kaj je bil, čakaj, sorry. Da, nekdo prej je proktologa in ima tak proktolog. Oh, to je dobro.
pove, sem to, kdo te vedeli, med pregleda je pač, da nam je neprijetno možno tudi dosti, kad se nadije erekcija. Ne. Proktolog, če kdo ne ve, oni ko dobi, ja. Ne, pri pregledu gor veritko, ja, dobro? In, je, in pacijent je tam, ne, pregled traja že pol ure, on tak, doktor, jaz nemam menih problemov zdaj z erekcijo. Rekel, kdo je pa rekel, da je pri vas problem z erekcijo? Pač. To je meni bilo, ko sem šel na pregled prostate, pa mi je celo prostato pregledal, potem sem pa gotovil, da je imel obe roke na mojih ramah. Mislim, čakaj, pa se. Pa ne gre več tak naprej. Je Moniko skoraj stola padla, tak všeč ti je bil to ti. Staša, rekla si, da imaš še enega dolgega, ne? Tak da veš, da te ne spustim brez dolgega. Nekaj, jaz imam kratke, tako če ima gera dolgega, potem hvala Bogu, pokaži ga. No, taksist pobere turistko na letališču. Dobro, se je začela. In se vozita čez Ljubljano in turistka vpraša, kva pa je ta stavba? Pa reče, to pa naš klinični center. Pa ona reče, ah, to naši državi v enem tednu zgradijo. Pa se peljeta naprej, pa prijeta do mestne občine in turistko vpraša, kva pa je to za ena stavba? To pa naša mestna občina. Pa reče, ah, to naši državi v dveh dneh zgradijo. Se peljeta naprej, ja. Pa je prijeto do ene velike stavbe, pa ga spet vpraša, kva pa to za ena stavba. Pa on reče, to pa ne vem, tega pa danes jutri še ni bilo. Tako on je, ne, ko smo so sadje na vlaku imeli, ne, pa on na goncu z grozdom prišel, ne, to je naša lubenica, ali nekaj v tem stilu. Daj enega krutega. Ne, dost je. Kaj, dojenčke smo obdelali, imamo še kaj krutega? Svetlana, povej. Ja, jaz sploh slaba za vice, tako da ne poznam nobene vice. Ja, daj krutega, gremo v krute. Gašper je moral neke krute, take komiki so edgy ponavadi. Mislim, jaz jih imam vrati. Maš, ne? Tako ono, ko žena domov prije, ne, pa vi moža dojenčka za uhe po bani, ne, kopa. Kaj te delaš, ne? Otroka se tak prime, pa se ga lepo, ne, nekaj ga možeš za uhe, ne? Se bi, samo je voda vrela. Zakaj smo tak proti dojenčkom? A pa to veš, kaj star kitajski pregovor pravi? Pes kela, ni dovolj kuham. To smo zdaj hitro ne šli, ampak samo zdaj imajo res, ne, zdaj nas spet na Kitajskem imajo, glih včeraj sem videl oglas, ko bodo imeli 1500 psov, bodo skuhali, ne, ko imajo toti praznik, ne. Ki smo tu? Ja, praznik pasjega mesa na Kitajskem in jih v vrečah, jih v tote žakle not zavijajo, peljajo na tržnico tam in to je ko pri nas piščanci. Tako da, ne, ki smo tukaj v krutosti doživali, bi kdo kdaj pojedel psa? Nikoli. Ja, kredi denarja. Kako smo prišli ne v žovku, kjer se otroc kuha in da avštijem psa. Čuj, ko priješ sem, priješ v marsikaj, ne? To pa pri meni ni denarja. Ne, ker to imamo imeli tudi vprašanja, bi za recimo 10.000 evrov pojedel košček psa? Ne. Ne, ne? Se radvisno po moja od okusov, ne? Nič, kar ima obraz? Pakira pasma, ne? Pakira pasma. Če ti gre na živce. Čak, malo pudla, že skoraj moreš, ne? Da, čivavcu bi, ne? Čakaj, čivava je eno, brok, ne? Eno brok. Čivava je glih fajn za malco, ja. Ne, ampak ja, še rabiš dva krompirja zraven, ne? Ja, za recimo, kakega rodva, to pa cela familija je. Kaj, kak se že, če kaj je tisto, pet nog ima pa srečen je? Ne, pitbull z eno nogo, dobro. Smo s krutimi zaključili? Ja, ne, ja. Staša je še dolžna enega, ne? Aha. Enega krutega. Šetete dve svini po cesti, greste mim mesnice, pa reče ena svina, poglej, koliko so dragi rezervni deli. Dobre, da ni krute, ne, pišančke imamo radi. Ja, meni se zdi krut. Ja. Ko je bilo prejšnji ten tak mrzlo, da sem bil kure, ko so ostale vrsto, da bi šle v deep fryer notri. Ja, ne se šaliti. Odlične vice, imamo zmagovalca sveta, kdo je imel najboljšega? Ne, zdaj pa vsi bili super, tako da ne bomo izbirali zmagovalca. Ja. Odlično. Dobro, gremo dalje. Gremo na naslednjo igro in to je za drga. Boste dobili vprašanja in morate izbrati. Še enkrat probaj, ne za drga, ampak... Za drega. Za drega. Ne krgaš, se... O, za drga, dobro, bro. In morate izbrati eno ali pa drugo. Komu bi lažje odpustili prevaro? Družinskemu članu ali pa partnerju? Torej za drega. Kaj bi bilo bolj? Gremo pri Gašperju. Kake prevare? Bilo kako, ljubezensko, finančno. Kdo bi te bolj prizadel, da je to tvoja recimo mama ali tvoja žena? Ki je večja izdaja? Kaj ti je sve? Po moje pri ženi. Ja, ker mama tak ne, ne? Ja, kaj ti, mislim, kake prevaro bo naredila čustveno. Ne vem, po moje partner. Partner, Staša? Če bi mogla zbirati, komu bi lažje odpustila, bi lažji mami. Ja, to gotovo, ne? Mama je ena, partner
Kaj pa če moraš izbirati, recimo, da mama ne prenaša partnerja? To je blok, da je imel kdo kaj takega, da starši niso odobravali njegovega partnerja? Jaz sem bila v situaciji, ko mene niso odobravali. Res? Kaj pa je bilo narobe? Kaj je me šlo na jetra? Jaz bi rekla, da je bil čustveno neuravnotežen oče. Oče je hotel mogoče, mogoče bil čustveno ljubost. Oče je hotel drugo? Ja, ni hotel meni. Kaj si bila preč mami podobna? Ker to je včasih razlog, zakaj očetja nočejo. Ker ono, staje prpelje ena, ne, to je pa preveč mami podobna, to je pa tudi nočemo. Ne. Kaj ti je rekel kaj takega? Kak to očetje pove? Se to še najhuž, ker meni osebno ni nič rekel. Je mojemu partnerju rekel, da nimam več vstopa v njihovo hišo. Celo tak, ali kaj? Ker ba je hočem vzeti njihovo hišo, čeprav... Jaz po svoje stanovanje... Mene bolj zanijakaj partner, to pol nazaj od fotro, rekel. Nič ni rekel si, to je to. Zato je bivši, ne, upam, saj je zlo, bivši, ne. Je bivši. Ti si imel kdaj tako, da so te starši, ker meni so vedno starši raje imeli, ko pa ženski. Ja, no. Ne da? Jaz sem se za vsemi tak štekl, ko priješ tja, ono za vsemi se pozdraveš, ono, pohvališ kosilo, pa je to to. Nova familija, lepo, ja, ničko, ne streže. Pa vedno moraš prvo mamo pohvaliti. Mamo je treba vedno pohvaliti. Vedno, pa njeno kuhinjo, pa je pa to. Ne, zdaj, ko starejši, ko smo, vidiš dobro žensko, pa se začne spraševati, kak mati izgleda, ne? Ja, a jo? Kaj ti, koliko si ti star? 32. 32, še imaš nekaj cajta, veš, ko bi začel mame gledati. Gašper, ti? Pa to se hitro začne. Kaj, da mame gleda? Ni da jih misli. Veš, da se to hitro začne. Ja, Gašper, ima taki odrasl, ne, ti bi znaš, ti si za mame. Ja, jaz ti si 40 let star, ja. Ne, veš kaj, problem z mamami? Problem z mamami je, da naslednji dan ti zjutraj grejo, da moš krompirit lupit za kosilo. Hčerke tega ne zahtevajo. Ajde, druga zadrega. Če bi morali živeti samo z enim staršem celo življenje, koga bi izbrali, mamo ali pa tata? To bomo zdaj se malo v familiji mogoče zamerili. Rene, mamo. Tebe sem skoraj ziher, koliko sem videl mamo. Po kmetiji, ne. Daj, mogoče upam, da nisem koga zadel, jaz nijam nobenega več, ne. Še imaš ti, mislim, da... Mamo, ja. Mislim, mamo, imam tudi očeta sam. Vem, da imate, ja, ja. Dobro, pre tebe ni, ne. Ja. Je kaj takega, recimo, ker mama je meni sveta, ne. Kaj se dela za mamo, recimo, kaj damo predloge vsem gledalcem, moški? Mama je na istem stažu kot partnerka. Je, ne? Ja, ja, sam pač ločeno, mislim... Ločen staž, ampak je pa isti rang. Zdaj sem naravno hotel reči, mama je bolj pomembna, potem sem samo, čakaj, malo enkrat boš imel partnerko. Se zato je, raje ostamo pri istem stažu. Kje je tista, kaj mora moški, da vidiš, da mamo rajši od tebe, ki ti gre na živce? Jaz sem že tudi v te situacije bila, ko sem imela moškega, ki je bil preveč mamin sinček. Koliko je preveč mamin sinček? Daj mi eno, ker jaz sem tudi mamin sinček načeloma bil. Tak je bil, da on je živel samo v svoji hiši, ampak je hodil najmanj trikrat na dan do nje. Ona mu je kuhala kosilo, večerjo. Pa verjetno še stanarino plačevala, ali kaj? Skor da ne. Skozi sta se klicala po telefonu, tudi ko smo bila mi pa zraven njemu. Skozi telefon zvonil. Tako da, se je lahko, da se razumeš z mamo, se je bila ful v redu. Sem, to je pa preveč, no. Kaj ti meniš, Gašper, je bilo to preveč ali je bilo to premalo? Ker ženske potem mislim, so ljubosti. Ja, mislim, popoveden, ne vem, če se ga jih ženske najbolj zanima, ne. Je verjetno rabo malo informacij, če mamo, kaj če bi dal malo spet o tvojem spolu, ne, ker to ta skiro živim, mi ne koristi kaj dosti. Dobro, zadrega je zadrega, še mamo kako če zadrega. Če bi lahko izbrali, bi imeli raj sina ali pa hčerko. Čakaj, samo da vidim, kaj Monika hoče. Povej, Monika. Aha, ja. Ja, torej, 10 minut, tako tam piše, v redu. Hvala za dvojno informacijo. Še 10 minut, mamo. Kaj je bila za druga? Raj izberete hčirko, da boste imeli ali pa sina. Če že ima kdo otroke? Ne. Jaz jih imam. Upam, da ne. Torej, moraš zbirati hčerko ali sina. Mislim, to je res dilema. Je, ne? Ja, no, to je res dilema. Ne ja vem, se 100% odločam za hčerko, nočem si, ker že imam hčerko. Ju, po moje bi hčerko za začetek. Za začetek, ja, ne, moški si nekak vseeno bolj želimo hčerk, ne? Ne vem zakaj, ampak po moje znajo več ljubezni ponuditi. Znajo pul ogromno pozornosti dati. Pa vseeno je nekaj, ne, da te ima ena ženska, da res ono rada, ne, da vidiš. Ja, tako, končno ena, do konca. Veš, kak moj dve zdaj, ko telefone rabita, vsako jutro dobim rada te mama, ti kak si prijazen, pa ti, ne. Sem prečitala to na Facebooku, ja. Si prečitala, ne, tako da znam to kar pusto. Da potem tebi povejo, kakšen pa telefon želijo, ne. A ja, to je point. Ne, onega brez z. A ja, to verjetno pred prazniki dobiš to dobijo že, ja, v mladih letih dobijo to, da ti povejo. Pred plačo. Pred 14. Si se spomni. Staša, ti tudi tak očija zdi znala okoli prsta obrniti?
Ja, ga dosti obračam. Ga dosti obračaš? In kaj bi ti, če bi se morala odločiti, sin ali hčerka? Meni v bistvu vse en kva pospolu. Vem, da ti je vse, ampak zdaj se moraš odločiti. Zdaj se moraš odločiti. Važno, da je fun zdrav. To pa je. Gašper? Kaj gene gledaš? Moje ki bi se bolj izkazal? Ne, ki bi se bolj izkazal, moje se za kjerkoli ste potrudil. Sem poba, lahko malo bolj komandiraš, ti še kaj naredi pol. Kakaj drve še sepa, pa kaj. Jaz imam dvojčice, vse od začetka je tečno, ja. Veš, samo zdaj se zdajnem, mala, prinesem mi pir, pa dva pira dobim. Se je treba za znajti. Za telefon, ne? Za telefon, ja, čak ima čuča telefone, bo ta nekaj naredili za to, to se ne gre, kaj tako. Če bi imeli seks za eno noč, bi raj s tujcem ali nekoga, katerega poznaš? Aha, ki smo tu v tem, kak smo avanturistični. Jaz načeloma, če bi že moral za eno noč, te tujec, ne, ker nikoli ne veš, daj zezneš, pa še vedno lahko naslednji dan. Ali je mogoče tisto vseeno boljše za eno noč z prijateljem? Staša, če bi se mora. Rajš s prijateljem. Rajš s prijateljem, ne? Meni je to taka intimna zadeva, da vse moram vsaj eno povezavo mi s človekom, da se v to spustim, no. Ja, si pa si drugače v mlajših letih, kdaj smo kdaj za eno noč šli tak? Ne. Ne, ne, raj. No, za eno noč ne. Jaz sem šel enkrat, sem dvakrat, trikrat, ampak Rene, povej mi, smo izvali to zdaj ti, ko si malo prepoznal, pa tak, bar, kmetija, si imel verjetno priložnosti. Ja, dobro, ja, si iskoristil. Itak, ja, po moje čist vsak med nami že. Ja, moški tako, tako, da reče, ne, ja, ok, ja. Kaj ti misliš? Ne, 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 Staša je rekla, da ni, ne, ženske vedno rečejo, da niso, ne, ampak pusti ti njih, ne. Še je čas, da to spremeniš, noče pred nami. Nikoli ne veš. Rene, nija punca, si trenutno vzluz? Nisem. Jaz nem nič več rekel, zmenite se sami. Ja, dobro, toto smo, dobro, to smo zaključili. Smo zaključili. Nekaj, če bi šli zdaj na one bombončke, ko morajo jesti, imamo toto pripravljeno. Ne, dajmo uganjati najprej besede. Ja, eno novo imamo. Ja, eno novo imamo igro. Rene, zdaj dobiš 4 besede na tabelce in more opisovati jih samo z eno besedo. Najprej tu, naprimer. Opisuješ eno besedo, ostali pa uganjate. Ne? Krokodil, ne? Ti pa opisuješ tu stvar z besedami, sam pa z eno besedo vedno, ostali pa uganjajo, kaj je to? Ja. Ajde, da vidim, kak hitro vam rata, pa komu prej rata. Da pa možeš biti kreativen. Ne, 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 on mora zdaj opisovati. Opisovati. Opisovati to zadevo. Z eno besedo, besedo hkrati. Vedno z eno besedo. Dolga, potem ona črna, dva probata, ravna, še ne. Aha, naprimer. Okay, ja? Okay, okay. Ja, kak bi mi zdaj gledalcem pokrita si v šesa vidva malo? Malo si pokrita v šesa, da v gledalci vedeli besedo prvo, kjer imaš prvo? Ne, ne. Pas. Dobre, vse so čuli. Ajde, no, gremo. Gremo. Opiši ga. Ok, usnjen, dolg, okrog, pasu. Ja, čakaj, delil besedo. Sem. S pridevniki. Ja, okrog. Usnjen, dolg, še nista pogruntala? Držalo. Držalo. Probajmo za vse, ne držiš s tem, ja, ne, on drži. A, okay. Ja, ja, ja. Bravo, Staša, ena nula za ženske. Druga beseda. Ok. Kaj, moram povedati gledalce? Naj gledalce, vi tudi milajte. Ker jaz tudi ne vem, ti si pisal. Kaj čel me spali? Ne. O, dobre, dobre. Svetla ne kasi, kaj spali. Ja, pusti, jaz sem se že navadil na to, veš se meni tudi gdaj kaj spali. Tako da. Ok. Ženske vodite, ena nula. Kaj sem gledal? Ženske, okej. Okay. Zjutri, zvečer, ščetine. Zobna ščetka. Damn it, jaz sem glavnik, hoto reč, kak sem moraš. Okay. Ena, ena. Okay, koliko imam? 4, okay. Nimaš neparno, ne upam, da bo... Se tudi to odpasalo, ne? Ajde, naslednja. Dom, nastanitev, bivalni prostor. Stanovanje? Ne. Hiša. Bravo. Daj mi ženske, zakaj ste boljše od nas? 2-1. Jaz ti pes pomagam, gaš. Okay, okay. In še eno imamo. Ko bi zdaj to? Ok. Ne, ne, ampak kar smeš. Tom, Jerry. Risenke. Risenke. Tom in Jerry. Tom in Jerry. Mačka. Je? Ja, ja. Gle, bravo, sile zmaga. To svetla nam zbira besede. Ni da sem jaz. Zdaj šlo hitro. Kaj je šlo hitro, ne? Tak da...
Kdo pa znajde? Ajde, Gašper, ti si komik. Ali damo ženski? Ženski. Ženski pa moška morata ugivati tak, da imamo, če imajo ženske. Da jaz ne smem videti. Jasno, yeah. Probaj ne tak držav. Vedno, ko ženska mi igram karte... Zakaj poker tak igrate vedno? Jaz pa bom blefirala. Ja, čakaj malo. To pa ti z mana ne igra, sredno z maha, veš. Okay. Jaz? Samo slače poker mošli, veš, tak da... Tudi če zmagaš, zgubiš. Pazi, ker boš lep. Ajde, Saša, daj nas, ker jaz tudi ne enki. Stiklin, voda. Kozarec. Kozarec. Ja. Ja, kak smo dobri. Rene je trofo. Led, lizanje, sladko. 69. Kaj se doleta? Blizu. Milkshake. Blizu. Damn it. Lučka. Palčka. Ja, lučka. Lučko sem videl, pa sem se zdaj spomnil, sem eno lučko videl. TV, snemanje. Bog ne daj, da bi crknil televizor. Tine Time Show. Daj, da ne brojš. Ta si ga hiter iztrebil. Jaz moram sebe promovira, čak i malo. Tudi ni gre to. Kaj daje? Ne. Lučka, snemanje. Show. Ne. Ne. Ena stvar je. Daja. Ne. Dajte probati, probati, dajte ugibati. Materialen ga. Aha, torej ena stvar. Kaj si rekel? Kamera. Je v studiju nogi? Ja! Rene, odlično. Kamera. Gašper, vidim, da tako ono maš v glavi, ampak nekako jezika ti ne gre. Vse drugi se razmišlja kot kamera. Jaz sem po ledu pa lizanju. A ne, to je bilo še pred kamero. Pa se jaz izpuščam. Že pozabil. Če bi pa na led pa lizanje kamere, rekel bi tudi. Ena je še. Hrana. Rumena. Olupek. Jajce. Limona. Ne. Olupek. Olupek. Kriva. Banana. Banana, ja. Ni hotla iti vona, da bi ne to si dala banana, verjetno, da je probala opisati kaj drugega. Pa ni, ne? Jaz sem spodoben šlovk. Odlična. Čaki, zdaj ne vem niti, če imamo čaj, za nekaj malega še imamo čaj, tam po oni uri, ampak ne za celo igrco, ne? Ne za celo igrco, ampak tako bomo naredili. Zdaj pa fanti poveje, čim več maneken, katerih poznajo. Slovenskih. Ne, čaki, tako bomo šli, ja. Slovenskih. Ti boš dobila pol minute, pa vidva dobita pol minute, vidimo, ali boljše ženske poznajo moške, ali moški boljše poznajo ženske. Se pravi, smo moški. Ne, ne, ne. Ti boš dobila drugo nalogo. Fante bojo povedali. Svetlana, ti približno štopaj minuto. No, vidva pa, koliko super manekenk poznata. Gremo. Kaj mora naštevati? Heidi Klum, ona, kaj je, Šifre? Ni slovensko. Aj, slovensko. Klaudija Šifre. Kati je sve. Klana, Staša. Iris Mule je. Jes, dobro. Prizna mi. Lana Loving Spring, ali kva. Ja, znam, poznam. Hočem spoznat Lana Loving Spring. Ne vem, pismo. Lahko tu je tudi, ajde, gremo. Naomi. Naomi Campbell, kva je poluna. Heidi Klum. Šest. Adriana Lima. Adriana Lima šest. Ti povek da bo konc minute. Kaj že, no. Čakaj, zdaj se še jaz moram... Miranda Kerr. Paulina Porickova. To je ta iz moje generacije. Sede. Dobra, Vlad, nisi še vedel Pauline Porickove? Ne. Telefono poiskal. Medtem, ko boš ti Staši povedala... Staša, ti pa imaš vprašanje, naštečim več alkoholnih pijač. Pa dobra, to ta je za ženske, god damn it, ki si to... In štart. Gremo, tri, štiri, zdaj. Džin, rakija, viljamok, vino, pivo, konjak, vinjak, višne možganje. Zmagala, ti materne. Ki si žensko našla za alkohol? Če bi dal alkohol, ne bi zmagala, veš po moje. To je bilo zdaj kar... To je bilo v trenutku. Če bi ne dal alkohol na jed, bi ti ven v neki krem brulez. No, punce zmagale. To je tako tekmico daje. Punce zmagale. To je easy, no? Moški smo spet. Punce zmagale, gledaj. Izveseli, Monika, že kaže zaključi to, ker smo šli preko, uživajte še naprej v vikendu in se vidimo, ne? Čau, čau!